Najprej lepo zdravo vsem tekačem Ljubljanskega maratona, ki se ga sam, čeprav sem tako planiral, ne bom mogel udeležiti zaradi službenih obveznosti. Pozdrav tudi vsem sodelujočim v tem teku podnebne solidarnosti. Mislim, da je prav solidarnost tista ključna beseda, ki bo pomagala pri odpravljanju posledic klimatskih sprememb. Klimatske spremembe so izziv sedanjosti, so pa še bolj izziv naše skupne prihodnosti. To je globalni problem, ki ga ne moremo reševati vsak zase znotraj svojih lastnih nacionalnih meja, kajti izpusti in onesnaženje ne poznajo meja. Tako da to je problem, ki ga lahko rešujemo in rešimo le skupaj, le z vzajemno solidarnostjo. Podnebne spremembe ponovno razkrivajo krivičnost svetovne ureditve, ko na eni strani okolje najbolj onesnažujemo in dvigujemo izpuste v razvitem svetu, medtem ko posledice teh klimatskih sprememb bodo najbolj čutili ljudje v nerazvitem svetu, posebej v Afriki in v Aziji. Ena najhujših posledic klimatskih sprememb bo gotovo tudi ena največjih človeških migracij v zgodovini. Tako se nekako predvideva, da naj bi do 2050 ali pa okrog leta 2050 bilo kar 250 klimatskih podnebnih beguncev na svetu. In to vse iz revnih, nizkoležečih držav. Ukolikor seveda se ne zdravimo in ukolikor seveda ne sprejmemo potrebne ukrepe in potrebne dogovore. Vsak zase, ter seveda nad zatem tudi na svetovni ravni. Zato pozdravljam to resnično hvalevredno akcijo Caritasa, da z njo dviguje zavest in da z njo dviguje odgovornost nas skupaj, vsakega od nas posebej, do našega okolja.